In tistih par všečkov, ki boste dobili zaradi jahanja, zaradi jahanja ja. To so všečki nevednosti tako. In všečki ignorance. Ne maramo teh všečkov. Ne maramo teh všečkov. Dej mi eno številko. 8. Stvar številka 8, Tamara Langus. To sem jaz. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Strokovnjakinja za družbena omrežja, nadinfluencerka, specializirana za turizem in tudi sama navdušena in izkušena popotnica. Tamara Langus! Hvala, bila sem mesec in pol na Tajskem. Mesec in pol, zdel se, kot da te 3 mesece ni bilo. Si me pogrešal. No, in pak prinesla sem ti nekaj stvari, prav zate. Vesel sem. A greva kar začneva. Komod, okej. Tole je tamarinda, sadež, indijski datelj, čeprav izvira iz Afrike, ampak na polno ga pa uporabljajo na Tajskem, v kuhinji. Zdaj pa, Tajci ga radi jejo začinjenega. Sladkor, so in čili. A už probu. Z veseljem. Ok, zakaj sem ti tamarind prinesla? Zato, ker mojega imena Tajci zlepa ne znajo izgovoriti. R jim ne gre. Tamala. Ja, tako tam neki zbluzijo, potem pa rečem tamarind in potem čudežno spregovorijo tudi moje ime in celo je nekaj podobno. Čakaj, not je peška, tako da previdno. A je ogabno? Mislim, da je ogabno. Loki spluš. To je nekaj kislo, sladko, pa še zapeče na konc. Jaz neče... No, dej. Ok. Ja, hvala za prvo stvar. No, prav, nekam to dam. Druga stvar. Je ena taka žaubica, tele se reče Golden Cup. Tukaj imaš izdatna navodila v tajskem jeziku, ki si jih boš kasnej prebral, okay. Ali pa tudi ne. Oziroma ne, tle imamo ta sistem. Bravo! Zdaj pa to odpreš, a ti jaz. Prosim, vidim, imaš malo težava s kontrolo. Ne gre. Ne gre, a ne gre, a pa je šlo. A to je za ustnice mazati? Ne, bohradej. A peče? Ja, tukaj, veš, to je za vse. Ja, to je ta maža. Sam daj pač tajskega porekla. In kam si jo dam? To lahko daš na komarje pike, ki te piče. Ok, komar me ni piču danes. Srbečica je potem manjša. Potem lahko kaj masiraš, če te kaj boli. To je za vse. Kaj pa te fore, da daš za koncentracijo? Tako. Ja, se mi zdi, da se že... A veš, če si prehlajen? To lahko malo inhaliraš. Pred časom so bili kolegi Maja in Domen, tudi pomagata pri stvari, in sta mi tole prinesla. To je to. In zdaj redno uporabljam, v bistvu, skos... Vohaš. Mi je ful dober, sam folk me malo po strani gleda. Lej, tradicionalne medicine, to je super. To je za vse, škoduje nič, koliko pomagajo vprašanje. Gremo naprej. Tole je, pazi kaj ostro, bambus palčka. Tukaj na vrh je špička za tetovirati in to je pripomoček za tradicionalen način tetoviranja. Ne boš te tetoviril. No, se taj že uporabljena špička. A ja, že uporabljena, tako da boš. To je moj suvenir, ampak to je tradicionalna ročna tehnika tetoviranja z bambus palčko. Tole dolga. A to je malo odlomo pa na koncu. Ja, malo odlomo. A to je odgrizno. Pol tako ful hiter, ful vešče, ful natančno. In imam nov tatu. Nam si mislila, ooooh, hudo. Še tle dolj podaljše. Zelo lepo. Kole bom sem še pokazal, oho. Ne uganam, to je nek model, ki živi v džungli. V baru dela. V baru dela. Ok, kako verjamaš, veš, da je vse clean, kaj greš? Pred mano je iglo odprl in je tukaj gor navezal. A, ok. Ne, sem ga malo preverila, pa sva se prej pogovarjala, pa zaupanje mi je vzbujil, pa sem malo verjela, pa... Hudo. Tega ti ne dam. Seveda. Tudi nočeš. Ne, tudi ne vem, kva mi s tem, z vsem. Ok, naslednja stvar. Še ena sladkarija. Temu oni rečejo tajski čaj, da iz tega delajo, ampak v bistvu je pandan. So neki listi, taki sladkasti in zelo pogosto to uporabljajo, to filo, zeleno filo iz tega čaja. Tudi čaj kuhajo iz čaja. Ne. Zdaj pa to probi. Loh. Ja, prosim. Zgleda, kot en tak filan krof. Se je. Ti veš, da sem jaz tudi strokovnjak za krofe. Vem, se je zato sem to zbrala. Lepo, lepo zgleda, ne? Ja, zelo lepo zgleda. Bi ti tudi malo... Ja, bi. Točen krof. Malo lepljiv, ampak mahko. Mahko. Sladko. Prijetna sladkoba. Tako sočen. So... Če bi opisal krof in bi nekdo rekel, je, dober je, tako sočen krof, je bi rekel, hvala lepa, jejte vi ta krof.
V bistvu je sam jabolk lahko sočen. Torta mora tudi biti sočna. Sočna, grozen. Ne. Ne. V glavnem to je ta tajska fila iz tega čaja. A je v redu ti? Hm? Zelo dobro je. Zelo dobro je. Hm? Še zadnjo stvar imam. Zadnja. Ohlajen. Ohlajen pirček. Čank, reč čank. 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 To pomeni slon. Tole je njihovo pivo, v bistvu je kar najbolj znano. Zakaj sem prinesla pivo čank? Zato, ker ne moram prinesti slona. Pa jaz na Tajsko hodim predvsem k slonom, ker prostovoljno delam z rešenimi sloni. Na začetku sem pozabila povedati, ti v bistvu že leta hodiš na Tajsko. Ja. Ti si najbrž največja poznavalka Tajske. Jaz mislim, da kar sem že, ja. Da si kar največja poznavalka. Ne, največja ne, ne vem, zihar ne, a ne. Ampak lahko bi jim svetovala recimo pri turizmu, a ne? Ne. Rajš ne, da mi je štala. Upažam, da so tudi na tvojem Insta storijih sloni. Sloni ves čas. Kako se slon pokakal, ko se slon igra, ko se slon kopa. Vse, ja. Ja. Zato, ker pač sem delala s temi rešenimi sloni in kar jaz želim tukaj povedati zdaj tep, ne, ja. In pač tudi gledalcem. Lahko uganem. No, dej. Posvojite slona. Ne. Tako, kar... ne. Če greste v Azijo in to je Indijo, Šrilanko, Tajsko, Kambodžo, ne iti jahat slonov, ker so takrat sloni mučeni in vi neposredno podpirate mučenje teh živali in dejte se rajš zadržati, pa ne iti na hrbte teh mučenih živali, ampak pejte pogledati kakšno etično, turistično ponudbo, kjer vidite, kako se sloni obnašajo v naravi, kako med sabo komunicirajo, kako plavajo, kakajo in vi jih boste hranili. Okay. In potem bo to veliko boljša izkušnja kot pa jahanje slonov. In tistih par všečkov, ki boste dobili zaradi jahanja, ja. To so všečki nevednosti tako. In všečki ignorance. In ne maramo teh všečkov. Ne maramo teh všečkov. Te všečki vas peljajo... Zelo se strinjam s tabo, ne vem koliko časa nazaj, vsaj 10 let sem bil na Kitajskem in so vsi jahali za dedega tigra, a ne? Meni je šlo... Jahal tigra. Sem pač zavijal z očmi, težil ljudem, da ne, da to ni prav. Ni good to. Ne, ni. In to se v bistvu vse dogaja samo zaradi turistov. Tajci ne jahajo slonov. Se pravi, turizem... Turizem je tisto zlo. Zlo. Tamara, zdaj si nazaj, kaj te čaka? Jaz sem zdaj, ko mi prišla nazaj, ja? Jaz sem še čist sveža, polna vtisov. In to se ti vidi. In zdaj moram pač začeti spet novo leto, novi izzivi. Novo leto, tajsko ja, novo lej, leto je bilo. Zdaj. Ste, lahko me najamete, delam za naročnike različne, okay. Pišem svoj blog. Centrifuzija je posod, vse to bo seveda v opisu videa. Seveda ta video lajkajte na čim več različnih platformah, kakor tudi šerite. Šteje, vsak share šteje. To je to, hvala, da si prišla in da si prinesla različne stvari. Na zdravje. Čang. Se vidimo.